Učenci, pozdravljeni. Danes je pred nami, ne boste verjeli, zadnja ura, pri kateri se bomo pogovarjali o Latinski Ameriki. A ste kaj veseli? No, jaz bi bil bolj vesel, če bi vam lahko o tem osebno razložil pri pouku, ampak se vemo, takle imamo. Bomo že nekako preživeli. Tako. No, danes se bomo pogovarjali v glavnem o tem, kako živijo v Latinski Ameriki oziroma konkretno v Južni Ameriki. Ampak preden gremo tja, za začetek najprej nekaj ponavljanja, zato da se sploh spomnimo, kakšne so osnovne naravno-geografske razmere v Latinski Ameriki. No, za začetek vzamemo atlas v roke in odpremo tam, kjer se nahaja vaš najljubši zemljevid, ki vam prikazuje, pa se osredotočimo na Južno Ameriko, ki vam prikazuje Južno Ameriko. No in kaj že znamo vse pokazati na tem zemljevidu? Začeli smo z reliefom, pa ponovimo relief. Torej, zazrisaj v atlas in poimenuj ves relief, ker ga znaš pokazati v Južni Ameriki. Veš, kaj moraš zdaj storiti? Pritisniti moraš pavzo, tako, priden. No, ko si to pokazal, ker si imel za pokazati, je naslednja stvar, o kateri smo se pogovarjali, delovanje podnebnih dejavnikov na podnebje Južne Amerike. Pa ponovi še to in morda obenem lahko že kar tudi pokažeš, katere vrste oziroma tipi podnebja so se izoblikovali v Južni Ameriki. Sej veš, prvo vprašanje, ki ga boš dobil pri ustnem ocenjevanju znanja, bo pisalo: opiši podnebje oziroma razloži delovanje podnebnih dejavnikov na enem od treh celin, ki smo jih spoznavali v drugi konferenci. Ali pa to Avstralija, ali Severna Amerika, ali pa Južna Amerika. Torej, zamisli si, da si sedajle vprašan na tvojem listku, je bilo prvo vprašanje, pokaži in poimenuj relief Južne Amerike, a si to znal narediti, ali nisi znal narediti, preveri se po zvezku. In da je drugo vprašanje, opiši podnebje Južne Amerike, povej, kaj pokaži vrste podnebi v Južni Ameriki in razloži delovanje podnebnih dejavnikov v Južni Ameriki. Torej, to je vprašanje za tri točke, zamisli si, ali znaš vse to odgovoriti. Ne samo zamisli si, odgovori zdajle sam sebi in šele potem nadaljuj z ogledom tega posnetka. No, se veš, pauza, čas za nadaljevanje. Torej, rekel sem, da bomo danes se bolj kot ne pogovarjali o tem, kako se živi, kako ljudje živijo v Južni Ameriki. Vsekakor pa bomo v začetek najprej spoznali nekaj, kar smo na vsaki celini pravzaprav spoznali. Še nekaj o naravi, še nekaj o živih bitjih na tem kontinentu. In sicer, skoraj ne pri vsaki celini smo spoznali kakšno endemično vrsto in tokrat bomo spoznali, kateri sta pa dve endemični živalski vrsti endemični za Južno Ameriko. Kaj že to pomeni? Da ju načeloma najdemo samo tam, seveda, če ju ni človek odnesel kam drugod po svetu. Kakšne živalske vrste načeloma bi jih lahko tudi našli. To zagotovo, sicer pa je osnovna domovina teh živalskih vrst tu, v Južni Ameriki, oziroma pač na nekem območju, če uporabljamo izraz endemičen. No, moder kvadratek imamo. Moder kvadratek nas bo odpeljal v učbeniku na stran 96. In jo kar odprite in na strani 96 imate v zelenem okvirčku en članek, pa tudi nekaj narisano. Preberite, članek je zelo lahek, obljubim, da odgovora ne bom podal v tem mojem prispevku, kajti, če pa to ne najdeš, če pa to ne ugotoviš, kateri sta dve endemični živalski vrsti v tem članku, pa ne vem, poklic sošolca ne ti pomaga, pa upaj, da se ti ne bo preveč smejo.
Nadaljujemo, ko preberete. Nadaljujemo. Dobro, no, naslednje vprašanje, da gremo pa res na ljudi. In pri vsaki celini smo se tudi spraševali o položaju staroselcev. To pomeni prvotnih prebivalcev, preden so belci prišli in si to območje prisvojili. Pa poglejmo, kakšen je danes položaj staroselcev v Južni Ameriki. Nekaj o staroselcih, o indijancih živemo. O tem ste govorili pri zgodovini, kako je bilo, ko so Evropejci osvajali svet. O tem smo govorili tudi že pri Severni Ameriki. Vendarle je zgodba v Južni Ameriki malenkost drugačna. V Južni Ameriki se je nasplošno ohranilo več staroselcev kot pa v Severni Ameriki. Tudi njihov položaj je morda za neko malenkost boljši kot pa recimo v Združenih državah Amerike. Ni pa primerljiv s tistim, kar so dosegli Inuiti z Nunavutom v Kanadi. To pomeni, lahko bi rekel, tam nekje na pol poti med ZDA in med Kanado. Če čisto na splošno pogledamo, se torej nahaja položaj staroselcev, ampak govorimo o celi celini, ogromni celini, kjer so seveda lahko razlike zelo velike. Po eni strani v tropskem deževnem gozdu še živijo staroselska plemena na zelo tradicionalen način. No, drugo območje, kjer pa živi največ staroselcev, je pa v Andih. In sicer visoko gor v Andih. Zakaj? Spet se ponavlja stara zgodba, ki jo znamo vse povsod. Ko so Evropejci prišli, so staroselce izganjali. Tiste seveda, ki so preživeli bolezni, pa ponižanje, pa zasužnjenje in tako naprej. Torej, so jih izganjali iz najboljših območij, najboljših za gospodarski razvoj, najboljših za kmetijski razvoj, na slaba območja. In seveda, visoko gor v Andih so vendarle težki pogoji za življenje. Morate se zavedati, da smo se sicer pogovarjali, da so temperature više gor prijetnejše, vendar pa, verjetno še nihče od vas ni plezal zelo visoko v gorah, ste se pa gotovo o tem že pogovarjali pri naravoslovju ali pa pri fiziki, da više, kaj gremo, redkejši je zrak. To pomeni, da se torej, za nekoga, ki je navajen bivati na 400-500 metrih nadmorske višine, je, če gre zelo visoko v gore, opazno težje dihati in s tem v zvezi se pojavlja tudi posebne vrste bolezen velikih višin. No in seveda belemu človeku je bilo neudobno živeti visoko gor v Andih, zaradi tega je prepustil staroselcem tisto območje. Tako da po Andih danes živi še vedno, živi največ staroselcev, belopolti priseljenci, ne bomo rekli, da jih ni, vendar so, jih je malo. In ponavljam, zakaj jih v Andih največ živi, belopolti so jim pustili to območje, zaradi tega, ker so tam slabši življenjski pogoji. Tam so dejansko, torej v Andih so dejansko res v veliki večini, medtem, ko so se drugod po drugih državah Južne Amerike ohranili v manjšini, torej so manjšinski del družbe. Tako, toliko o staroselcih. Zelo veliko pa sem govoril tudi o priseljencih. No, in pri vsaki celini smo pogledali, priseljenci so v glavnem prihajali iz Evrope, so bili belopolti. No, in med njimi so bili tudi
naši državljani, so bili to tudi Slovenci. Na vsaki celini smo pogledali, kako je bilo v preteklosti z Slovenci. Pa poglejmo še, kje živi v Južni Ameriki največ Slovencev in z enim poudarkom na temu, kakšen stik so ohranili z našo domovino. No, za začetek vam kar izdam, največ Slovencev izmed vseh držav Južne Amerike živi v Argentini. Za začetek si poglejte na zemljevidu, kje se nahaja Argentina. Buenos Aires je njeno glavno mesto. Ste jo našli? Dobro, torej v tem delu Južne Amerike bomo govorili. Argentina je v več valovih sprejela približno 40 tisoč Slovencev. Torej, če govorimo nekje v obdobju zadnjih 150 let, ko je bilo pospešeno izseljevanje iz Evrope in seveda z območja, z etničnega območja Slovenije, se je nekako odselilo 40 tisoč ljudi v Argentino. Tudi v druge države Latinske Amerike, ne nazadnje. Se vsi belci smo se razselili, naši sorodniki oziroma Evropejci so se razselili vse povsod po svetu in zelo podobno velja tudi za Slovence. No, ampak največ, ne bomo se spuščali, koliko jih je že po drugih državah, največ jih je v Argentini. Bomo pa nekaj več povedali ravno zaradi tega o Slovencih v Argentini. Izmed vseh Slovencev, kjerkoli drugje po svetu, so namreč prav Slovenci, ki živijo v Argentini, ohranili najbolj močan stik z našo državo oziroma z njihovo domovino. Kaj to pomeni? Mladi se še danes učijo slovenskega jezika v Argentini. Seveda se učijo španščine, ki je uradni jezik Argentine, vendar starši še danes skrbijo na takšen ali drugačen način, da se doma pogovarjajo po slovensko, da imajo neke dodatne ure pouka, kjer se učijo slovenščino, da imajo posebne, temu bi se reklo lahko, popoldanske šole, kjer se učijo slovenskega jezika. Skratka, zelo pomembno jim je ohranjati stik z domovino. Nekateri torej si želijo, da se ne bi odselili, pa so se odselili zaradi tega, ker so pač bile takšne razmere, kot so bile. Saj tudi drugod po svetu slovenski izseljenci ohranjajo stik z domovino, ohranjajo slovenski jezik, vendarle se v glavnem vse povsod druge po svetu vidi, da ko recimo imajo starši otroke, se ti otroci nekoliko sicer slovenščine ne učijo, vendar se v glavnem povsem asimilirajo v državo, v kateri živijo. To pomeni, njihov materni jezik pravzaprav postane prej angleščina, recimo v angleško govorečih deželah, kot pa slovenščina. Zdaj za Slovence, ki živijo v Argentini, ne moramo reči, da se niso asimilirali v argentinsko družbo. Seveda so se, vendar pa torej ohranjajo, dajo zelo velik poudarek na ohranjanju stikov z domovino. In trudijo se recimo svojim otrokom omogočiti, da bi, če so le dovolj premožni oziroma na vsak način probajo zbrati toliko denarja, kakor to stane, da jih pošljajo vsaj na en kratek obisk v domovino, da bi lahko spoznali domovino svojih staršev in ponavadi pridejo za en teden, 14 dni, morda nekateri za cel mesec, nekateri tudi za cela dva meseca v času, ko imajo poletne počitnice. No in v tem času potem je posebna ta društva, ki skrbijo
za te otroke izseljencev, jih potem popeljejo po državi, razkažejo vso državo, da spoznajo en del te kulture, ki so jo njihovi starši mogli zapustiti. In če boste kdaj naleteli na njih, boste zagotovo vedeli, da so to otroci izseljencev v Argentino. Kajti, prepoznali boste po načinu njihovega govora. Namreč, govorijo zelo pravilno knjižno slovenščino. Zakaj? Mi, ki živimo tu, ker nekako nimamo pravega odnosa do slovenščine, pačimo se, govorimo po domače in tako naprej, imamo močna narečja, ampak to je nekako normalno, no? Naš jezik se razvija pod vplivom drugih jezikov, uporabljamo cel kup teh novih besed, novih pojmov, predvsem tehnoloških pojmov, za katere kar ne najdemo pravega slovenskega izraza in potem si sposodimo tujko, če pa že pride enkrat slovenski izraz, se mu pa smejimo, ne? No, kakorkoli, v Argentini je pa drugače. Ne bomo rekli, da tam jezik, da slovenščina ni živa, ampak poznajo knjižna pravila in se jih držijo in nimajo stika z nami, ki tu živimo in pač oni se učijo slovenskega jezika tako, kot bi si ga morali vsi učiti, tako kot bi morali načeloma vsi govoriti v javnosti. No in ko pridejo, se pač seveda s tabo tako pogovarjajo, oni ne vejo, kaj zdaj in, kaj zdaj pri nas popularno, kako se mi med sabo pogovarjamo. No in včasih je dobro, da se morda s kakšnim izseljencem z Argentine srečamo, kajti potem šele slišimo, kako pravzaprav slovenščina zveni in se morda malo zamislimo, kaj včasih počnemo iz našega jezika. Tako, toliko o Slovencih v Argentini. Gremo še na čisto zadnjo temo držav Južne Amerike, to je pa gospodarstvo. Pogledali bomo, kakšna je gospodarska razvitost držav v Južni Ameriki. Za začetek. Govorimo o enem velikem kontinentu. Težko je na kratko opisati, kakšna je gospodarska razvitost, ni pa tudi nesmiselno, da ne vem, kako zelo kompliciramo in gremo v ne vem kakšne podrobnosti. Zato bom začel z naslednjo trditvijo. V splošnem so to gospodarsko srednje razvite države. Kaj pa zdaj to pomeni? Govorimo o splošnem, torej če vzamemo nekega poprečnega prebivalca Južne Amerike in če so to splošne in srednje razvite države, Slovenija vendarle sodi v skupino najbolj razvitih držav. Kljub temu, da se nam zdi, da se ne moramo primerjati z najbogatejšimi državami na svetu in to je seveda dejstvo, pa vendarle sodimo v tisto skupino, lahko smo srečni, držav, ki veljajo v primerjavi z vsemi ostalimi državami na svetu za gospodarsko najbolj razvite, za najbogatejše. Potem pomislite šele, kako zelo, zelo bogate so nekatere države, če smo mi, kakor da, med najbogatejšimi oziroma med bogatimi, med razvitimi državami, ne med najbogatejšimi. No in po drugi strani pomislite, kako zelo revne morajo šele biti vse ostale države, ki so manj razvite, ki so revnejše kot Slovenija. Če se vam zdi, da v Sloveniji nismo ne vem kako zelo bogati. Ampak v primerjavi s celim svetom smo bogataši. Torej, v splošnem so to gospodarsko srednje razvite države. To pomeni, da nek poprečen državljan, ki živi v Južni Ameriki, recimo zasluži manj kot pa nek povprečen Slovenec. Ampak, seveda, to je zelo nasplošno. Tu so med državami, pa tudi med
ljudmi v posamezni državi zelo velike razlike. Pa pojdimo najprej na Brazilijo. O njej bomo nekaj več povedali. Od vseh držav Južne Amerike je Brazilija najbolj gospodarsko razvita. Ampak morda izmed vseh držav v Južni Ameriki so prav v Braziliji tudi največje razlike med bogatimi in med najbolj revnimi. Zdaj pa odprimo učbenik. Najprej ga bomo odprli na strani 97. Na strani 97 imamo dve fotografiji. Pa poglejmo najprej tisto spodnjo. Preberi, kaj ti piše. Torej, ta fotografija ni posneta v Braziliji, ampak v Čilu. Pa je poudarek zdajle na čem drugim. Poglejte arhitekturo. No, ali je recimo so v Kranju take zgradbe, take ceste? Niso. To pomeni, vidimo, da je lahko tudi velik blišč, da so tudi lahko nebotičniki iz stekla v teh državah. Ampak, recimo, zavedamo se, da so v vseh državah določena območja bolj gospodarsko razvita, bogatejša, da se to tudi vidi v zgradbah, v infrastrukturi. Še posebej to velja za glavna mesta in pa za obalna mesta. Po drugi strani imamo na podeželju vedno slabšo gospodarsko razvitost, večjo revščino, to se kaže seveda tudi na zgradbah, na infrastrukturi, na cestah in tako naprej. No, sedaj pa obrnimo na stran 98. No, ko sem vam govoril o razvitosti podeželja, imate na strani 99 fotografijo iz podeželja, to pomeni, to je pa druga stran življenja v nekaterih predelih Južne Amerike. Torej vidite, zelo težko je dati en tak splošno trditev, kakšno je življenje v Južni Ameriki. Sedaj pa pogledamo na stran 98. Na strani 98 imamo dol spodaj dve fotografiji. Na eni strani vidimo, torej obede prikazujeta Rio de Janeiro. No, poglejte levo fotografijo, a prikazuje blišč ali bedo Rio de Janeiro. Prikazuje blišč, seveda, to mesto je, na tej fotografiji, ta del mesta je mnogo bogatejši, mnogo bolj razvit kot kakšen del Slovenije ali pa kot večina Slovenije. Na drugi strani pa imamo fotografijo, ki pa prikazuje mnogo hujšo revščino kot kjerkoli v Sloveniji. Ta del fotografije vam prikazuje tako imenovano favelo. Kaj pa je favela? Glejte, tako kot vam piše pod fotografijo in tako kot vam piše tudi na strani 99, kjer imamo razložen ta pojem. Favele so območja, takšen izraz uporabljajo v Latinski Ameriki, torej ta pojav ni prisoten samo v Braziliji, ampak marsikje v Latinski Ameriki in vse posod po Latinski Ameriki se uporablja izraz favela. Drugod po svetu se uporablja kakšen drugačen izraz, ampak vedno pomeni isto. Pomeni območje, kjer so si v bistvu ilegalno postavili zelo revni priseljenci, ki so prišli v mesto v upanju po boljšem življenju, tam so si ilegalno postavili neke domove. Začeli so dobesedno s smetmi, s tistim, kar je okoli ležalo, kjer so lahko kje dobili, so zgradili neka zelo preprosta prebivališča, zgolj streho nad glavo in
sčasoma morda kaj zaslužili, pa so si malo utrdili te domove, ampak te hiše so bile zgrajene nelegalno, ilegalno. To pomeni, da sicer imajo elektriko, ampak kje jo dobivajo? Dobesedno kradejo jo iz javnega električnega omrežja. In seveda ob tem se zgodijo mrzkakšne napake, nesreče. Voda, a imajo tekočo pitno vodo? Ja, če jo ukradejo iz javnega omrežja. Kaj pa vse tisto, kar bi moglo steči v kanalizacijo? Kanalizacija pa ni urejena. In zdaj si poskušajte predstavljati, kakšne razmere vladajo v teh favelah. Favele so torej območja največje revščine po teh velikih latinskoameriških mestih. In sploh si ni treba, oziroma napačna bi bila predstava, da so tam nekje na obrobju, daleč stran od blišča. Pogosto torej ljudje pridejo nekam in se pač naselijo tam, kjer najdejo priložnost, in to je lahko ob boku neke četrti, kjer živijo sami milijonarji. In včasih seveda poskušajo te ljudi izgnati, ampak pogosto so neuspešni, potem te favele rasejo in iz teh preprostih bivališč postajajo, težko je uporabiti izraz, boljša bivališča, ampak počasi si tudi nekaj nazidajo, torej vendarle nekako dvignejo kvaliteto bivanja, vsaj za neko malenkost. Vendar, predstavljajte si nek potres. Ko se to zatrese, se to vse sesuje. In tako že tako najrevnejši, ki so že tako komaj si naredili tisto, kar si se naredili, ostanejo brez vsega, pogosto tudi brez svojih življenj. Tu noter vlada ta mafija, ljudje so brezposelni, službe dobijo pač preko nekih, oziroma neke zaposlitve, nek denar dobijo preko raznih takšnih in drugačnih sumljivih poslov, ki jim jih rihta mafija. Seveda moraš biti tiho, nikoli se ne smeš upreti, ne glede na to, kaj ti rečejo v določene predele, v teh favelah si policija ne upa, še vojska si ne upa iti, kajti razmere so lahko tako zelo dramatične tam notri. Torej, spoznali smo največjo bedo, največjo revščino latinskih držav, reče se jim favela. Zdaj pa pojdimo na Argentino. Argentino smo že srečali kot domovino, v kateri živi 40 tisoč, oziroma v katero se je odselilo 40 tisoč ljudi iz današnje Slovenije. No, in kako tam živijo? V splošnem bi lahko rekli, da je Argentina zmerno razvita, pretežno kmetijska država. Spet smo uporabili zmerno srednje gospodarsko razvito. In kot sem načel to temo, enako lahko ponovim tudi pri Argentini. To pomeni, ljudje, ki živijo v Argentini, v povprečju zaslužijo malo slabše kot pa ljudje, ki živijo v Sloveniji. Govorimo o povprečju. Seveda povprečje vedno skriva tudi tiste, ki zaslužijo mnogo več kot nek povprečen Slovenec, in pa seveda tudi tiste, ki pa zaslužijo še mnogo manj kot en povprečen Slovenec. Vendar to tudi pomeni, da so recimo življenjske potrebščine, pač če ljudje manj zaslužijo, so torej tudi v Argentini potemtakem na splošno cenejše. Tako, še zadnja država, ki nam je ostala, najbolj žalostna zgodba izmed vseh, Venezuela. In preden grem nanjo, odprite gospodarstvo Južne Amerike, no, pobrskajte v atlasu, kje se to nahaja, ponavadi eno stran naprej ali nazaj od zemljevida, ki ne prikazuje en del sveta. No, če imamo Južno Ameriko na strani 150, kje bomo imeli tematsko karto gospodarstva Južne Amerike, ne boste verjeli,
na strani 152. No, in poglejte, kje je Venezuela, in ocenite, katerega naravnega bogatstva ima Venezuela največ, potem pa poglejte, če ima še kakšna druga država to naravno bogatstvo, kakšna druga država v Južni Ameriki, in če ga ima morda več ali manj kot Venezuela. Zato, da boste lahko količino tega, kar imajo v Venezueli, lahko primerjali z ostalim svetom. Dam vam 2 minuti časa za analizo zemljevida. No, kaj ste odkrili? Kateri znak je padel v oči? A je bila to nafta? Prepričan sem, da je bila. In tudi, če ste pogledali po ostalih državah, ste verjetno še kje videli znakce za nafto. Ampak, če pogledate količino pa velikost teh znakcev, jih je največ v Venezueli. Glejte, Venezuela je ena država, ki ima največ zalog nafte na svetu. Na svetu. Največ znanih zalog nafte, ker jih do zdaj vemo, da obstajajo, se nahaja v Venezueli. In zdaj bi nam lahko že začelo klikati v glavi. Tisto, kar vemo o geografiji, bi predpostavljali. Možna sta pa 2 scenarija. Naravno bogastvo omogoča gospodarski razvoj, omogoča bogastvo. Spomnimo se 7. razreda. Spomnimo se nafte v Severnem morju. Spomnimo se, kako je ta nafta prinesla gospodarski razvoj državam Zahodne Evrope. Tudi Severne. Še posebej smo se pogovarjali o Norveški. Smo rekli, da iz neke dokaj gospodarsko zaostale, dokaj revne države je ob pomoči nahajališč nafte v Severnem morju postala ena izmed najbogatejših držav na svetu, ena izmed gospodarsko najbolj razvitih držav na svetu, država, ki ima izredno razvito socialno državo in, a se spomnite, norveškega naftnega sklada, ki ima za hude čase še 1000 milijard evrov shranjenih od te nafte, ki so jo načrpali. In smo rekli, ključno pri tem pristopu je bil skandinavski način razmišljanja, ki poudarja skrbno, odgovorno, pošteno upravljanje z državo, zato da imajo vsi državljani od tega čim večje koristi. Žal pa smo spoznali po svetu, ko smo se učili o geografiji Azije pa Afrike, tudi drugačen pristop. Spoznali smo države, ki so bogate z naravnim bogatstvom, vendar ljudje živijo v revščini. Zakaj? Ker jih vodijo nepošteni, nedemokratični voditelji, diktatorji, ki ves denar od naravnega bogatstva pobašajo v svoj žep oziroma v žepe svojih najbližjih prijateljev, skratka za neke ozke skupine, medtem, ko večina ljudi v državi nima ničesar, od tega naravnega bogatstva država se ne razvija, ljudje živijo praktično vsak dan v večji bedi. In pomislimo, Venezuela, država z največjimi zalogami nafte na svetu, če bi imela dober način vodenja, potem bi lahko bila kot Norveška ali pa še bolj razvita, še bogatejša. Vendar pa izmed vseh držav v Latinski Ameriki so prav najslabši pogoji za življenje še posebej v zadnjih nekaj letih v Venezueli. Zakaj? Logično razmišljanje, nimajo takega načina vodenja, upravljanja, pogleda na državo, kot ga imajo Skandinavci. Ne bomo rekli, da je bilo kdaj v Venezueli vse v redu, brez napake. Kaj ti je tipična latinsko-ameriška država? Države so bile. Ampak pred dobrimi 20 leti je ta država stopila na pot propada. Namreč, takrat je bil izvoljen tale voditelj Venezuele. In sem rekel, država ni bila brez problemov pred tem, ampak je bila nekoliko tako povprečna država Latinske Amerike s problemi, ljudje s takšnimi drugačnimi problemi, tako bolje in slabše so živeli, kakor koži, ampak
Ta predsednik je obljubil spremembo. Rekel je, da bo vsem ljudem prinesel enakost. In zaradi tega se je odločil, da bo uvedel socialistični gospodarski sistem, kajti ta pravi v teoriji, da so vsi enaki. Vendar, kot da si ničesar ni naučil iz zgodovine, socializem je vse posod po svetu pokazal to, da je večina ljudi res enakih, ampak v revščini, medtem ko ozka skupina ljudi živi v bogastvu, v blagostanju. Gledali smo na primeru Evrope, kakšne ogromne razlike so med državami, ki so imele ves čas kapitalizem in med državami, ki so uvedle za 45 let obdobje socializma. Ugotovili smo, da je prišlo do neulovljivega zaostanka teh držav, kajti socializem prepoveduje tekmovanje, ga ima za nekaj slabega, država se gospodarsko ne razvija, ni tekmovanja, napredek je počasen, pa še pri socializmu pogosto postanejo voditelji teh držav, temu se reče skorumpirani, nepošteni, delajo napake in ne dovolijo, da jih kdorkoli kritizira. In seveda država namesto, da bi šla po poti naprej, po čim hitrejši poti, čim hitreje naprej, država začenja zaostajati oziroma celo nazadovati, gre celo nazaj. In tale predsednik je vladal s trdo roko, vsi njegovi nasprotniki so bili na takšen ali drugačen način utišani, se jim je kaj zgodilo. Kljub temu, da so imeli volitve, je vedno na takšen ali drugačen način on zmagal, ne pa njegovi nasprotniki, kljub temu, da so ljudje živeli v vedno večji revščini. No in leta 2014 je umrl, pa bi si mislil, da bo takrat naprej kaj bolje. Določil je naslednika. Enega naslednika, ki se piše, ki mu ime Nicolas Maduro, rekel je, da on razmišlja točno tako kot ta Hugo Chavez in da mu zaradi tega zaupa, da bo peljal državo naprej, tako kot si bi on želel jo voditi, če bi on bil še živ. No in dejansko je ta Hugo Chavez peljal državo res po enaki poti, postajo vedno bolj diktatorski, torej on še bolj terorizira svoje ljudi in država vedno bolj tone v revščini. Od vse te nafte, ta nafta ni prinesla nobenega blagostanja več ljudem, denar gre v napačne roke za neke prijatelje v krogu teh vodilnih politikov. V državi je vedno večja revščina, vedno večje pomankanje, ljudje vedno bolj nasprotujejo Nicolasu Maduri. Zadeve so se še dodatno zakomplicirale, ko je nek drug politik, tudi o pomoči vojske se razglasil, da zdaj bo pa on nadomestni predsednik, skratka država je na robu državljanske vojne. Ta Nicolas Maduro se na vsak način, na vsak mogoč način oklepa oblasti z vojsko, policijo, strelja po ljudeh, ki demonstrirajo in tako naprej, ljudje pa živijo vedno večji revščini in pomankanju. In seveda, kada se zgodijo takšne razmere, ljudje začno bežati iz države. In od 30 milijonov venezuelcev jih je do zdaj, do lanskega leta, no, ko imam ta podatek, če je približno 4 milijone zbežalo z te države. Zakaj? Zaradi revščine, zaradi nasilja, zaradi pomankanja. No in poglejmo si še en posnetek, ki nam bo pokazal in povedal nekaj o življenju v Venezueli. Je sicer star že 2 leti, vendar stvari so samo še slabše, kot so bile pa takrat. Pa poglejmo. V pregledu svetovnega dogajanja v letu 2017 se v današnjem dnevniku selimo v Latinsko Ameriko, na območje, ki ga že leta zaznamujejo. Družbena neenakost, korupcija, politične krize, trgovina z mamili, nasilje in posledice podnebnih sprememb. Največ težav se je letos nakopičilo v 30-milijonski Venezueli, kjer sta se politična in gospodarska kriza poglabljali iz meseca v mesec. Predsednik Maduro je vse manj priljubljen, a se z različnimi političnimi manevri ohranja na oblasti. Adrian Bakić. Y lo que no se pudo con los votos, lo haríamos con las armas.
nosotros los venezolanos queremos ya paz, pero paz con abastecimiento, paz con medicina, paz con comida. Pretresljive podobe Venezuele. Država z najbogatejšimi zalogami nafte na svetu gospodarsko propada. Leto končuje skoraj 1400-odstotno inflacijo, nezmožnostjo poplačevanja tujih upnikov in 96-odstotno izgubo vrednosti državne valute. Ljudje so začeli zapuščati domovino, saj okoli 80% venezuelcev živi pod pragom revščine. Primanjkuje zdravil in hrane. Uno caminando por ahí como zombie, uno anda ahí como enfermo, la misma hambre. To je bilo leto protivladnih protestov, ob katerih je bilo ubitih 125 ljudi. Venezuelci so le stežka dohajali dogajanje v državi. Na kratko, Maduro dano vrhovno sodišče je narodni skupščini, v kateri ima večino opozicija, za nekaj dni oduzelo pomembna pooblastila, a se na to premislilo. Vlada je z volitvami ustanovila ustavodajno skupščino, odstavila kritično generalno državno tožilko, opozicijskim voditeljem pa na različne načine preprečila delovanje v politiki. Nunca llegué a pensar que tendría que ausentarme. Videli smo poskus vojaškega upora. Caramos en legítima rebeldía para desconocer la tiranía asesina de Nicolás Maduro. Ameriške sankcije proti vodilnim venezuelskim politikom, tudi predsedniku. Maduro is not just a bad leader, he is now a dictator. In Madurovo iskanje novih zaveznikov na poteh v Rusiji, Belorusiji, Kazahstanu, Turčiji in Alžiriji. Hoy el presidente Vladimir Putin es el principal líder del mundo. Venezuelo leta 2018 čakajo predsedniške volitve. Kdo bo na njih smel nastopiti in koliko političnega ugleda ostaja Maduru, se sprašujejo številni venezuelci, ki počasi izgubljajo upanje, da se bo življenje v državi kaj kmalu izboljšalo. No in seveda, kot smo videli, življenje v državi se je samo še poslabšalo. Kaj lahko potegnemo za zaključek? Pomembna je izobrazba, pomembno je pošteno, odgovorno upravljanje z državo. Pomembno je, da se zavedamo, da so naši voditelji zato, da vse v državi popeljajo v boljšo prihodnost. Pomembno se je zgledovati po skandinavskem načinu razmišljanja. Kjerkoli po svetu smo srečali države z naravnim bogatstvom, pa da so imeli sposobne, poštene, odgovorne voditelje, ki so kakokar tok pošteno delili med državljane, smo videli, da so se države gospodarsko razvile, da so v skupini najbogatejših držav na svetu. Ampak vse posod po svetu, kjer smo imeli naravna bogatstva, pa smo imeli neizobražene ljudi, nepoštene, skorumpirane, diktatorje, oblasti želne, premoženja želne ljudi, ki so skrbeli samo zase, vse posod tam pa so v bistvu ene izmed najrevnejših držav na svetu, ljudje živijo veliko v revščini, medtem ko jih nekaj živi v velikem blagostanju. In zato se učimo geografijo, zato da spoznamo, kateri so pravilni pristopi. In upam, da nihče od vas ni pomislil, da bi sledil Hugo Chavezu ali pa Maduru, ampak da bi, ko boste odrasli, rajši sledili skandinavskemu načinu razmišljanja. Tako, toliko za danes, se vidimo naslednjič. Srečno!